dobar dan. Nahajamo se na kmetiji Mazej. Jedno je Mazej. Zdravo. Dobar dan. Dobar dan. Dopet imam čast da se nahajam na vašem, na vašoj kmetiji. In vas bi prosil za naše drage prijatelje na Facebooku, da nam malo poveste, kaj se daj delate. Trenutno je faza sajenja, zdaj zaključili smo z sajenjem paprike, posajenih je ta už 250 sadik, zdaj se sadijo, še dokončuje serija bučk pa buč, potem jutr pa začnemo že prve Paradajze. Ja. Se pravi, kralj paradajza bo sadil paradajze. Ja, zadnji ponavadi je to zadnja faza sajenja, pravzaprav teh plodov. Pa vmes, če bo vreme dalo, bomo še na hitrce posadili še gomoljnice. To so tiste... Ja, se pravi, oziroma darove pača mame, tako jaz pravim. Ja, lahko si bolj natančen. Jakon, oka, pa batata se bo ta sadila. Ja, mi to vedeli, kaj to je. Jakon je krompir, preversi članek v reviji Zeleni raj. Ja. Darove pača mame in boš videl, oka, jakon, batata oziroma sladi krompir. Dobro. Jaz mislim, da bi to bilo vse, zdaj bi no, malo povej, kje so to hribi, tu okrog? Tule imaš Dobrovle, pa je pa tam spode je pa Zasavsko hribovje, pa je... Robert, tule zdaj tu? Je pa tule imaš spode je Mrznica pa Goznik, ja. Pa je tam skrajno levo je Šmohar. Tule imaš Pridorovko. Da? V ozadju je Pohorje, pa Kozjak, pa na Megli. Da. Tam je pri, se pravi, če gremo pol na zahod, proti zahodu, zadnji, tam je se li za gozdom, je hrbet ne vide. Zato baje, da se ne vidi, sta se, hribi Črljivc, Lipenatka, Rogac, pa Kašna planina. Pa imaš zadnji, je pri te.